Lep pozdrav na srečanju mladih kmetov. Ste Špela Štokl, prihajate iz Vipavske doline. Povejte, kaj vam je, kaj v vaši kmetiji vam osebno predstavlja prevzem kmetije? Ja, kot sem že omenila pri svoji predstavitvi, se mogoče zdi tako tak, ker si celo življenje že povezan in odraščaš na tej kmetiji, se to mogoče ne zdi nič kaj takega, ne. Ampak ko se enkrat zgodi ta prenos, ja, občutiš neko težo, ampak vsem pozitivnem smislu te svoje odločitve, tega koraka naprej, ker ti to v bistvu da nek nov zagon, ker si res ti tisti, ki je odgovoren zdaj za prihodnost svoje kmetije, svoje, ne vem, 5., 4., 10. generacije ljudi, ki so pred tabo ustvarjali to zgodbo, ampak bolj kot sem že rekla, teža je to ena taka res prijeten občutek, da lahko ustvariš nekaj novega, nekaj svojega in to da res en tako mirnost in en tudi zagon za naprej za mladega človeka. Neka rdeča nit današnjega dne so izzivi v kmetijstvu. Kako ste se vi spopadli z aktualnimi izzivi? Ja, aktualnih izzivov se je zdaj v zadnjih letih kar nabralo, ne. Od te korona krize pa do zdaj do velikega povečanja samih stroškov, pri nas je to predvsem repromaterial, pa seveda tudi do podnebnih ujem, ki so nas v tem letošnjem letu kar močno prizadele. Se skoraj težko je ostati pozitiven, ne, ker se ti zdi, da kar nekaj se konča, pa se začne nova težava, pa prihodnost ne napovedujejo kaj preveč svetle, ne. Ampak jaz mislim, da je, če ti kmetijstvo delaš z veseljem in delaš trajnostno in odgovorno do prostora, do ljudi in do sebe, da se tudi te stvari nekako postavijo na svoje mesto in če čisto tako prvinsko rečem, bomo preživeli sigurno, ampak mogoče nam bo kakšen dan malo težje vse te naše tegobe prebroditi. Se pravi, neka možnost rešitev je v trajnostni, ne, v sonaravi, z okoljem. Želim vam uspešno delo in srečno pot domov. Hvala. Hvala lepa.